Sveže tiskan Svet 24 prinaša. Stranka Mira Cerarja zaradi napake ostala brez županov. Razupiti Franc Kangler ekskluzivno za Svet 24, v kandidaturo me je prepričala Milena. Grozljivka v Štrauberku pri Otočcu, plaz za suhišo družine Gričarjevih zdaj rešujejo, kar se rešiti še da. Svet 24, od ponedeljka do sobote. Od 1. septembra, kar 8 strani več za isto ceno. Svet 24, za naročnike samo 70 centov. www.svet24.com. Pika si.